Zdi se mi, da so vojne čisto nepotrebne, da se zgodijo, ko so ljudje pohlepni, si želijo ozemlje od drugih pa se kregajo. Tako drugi otroki živijo, si ful težko predstavljam, glede na to, da so skozi nekem strahu živijo. Pa ne znam si niti ne predstavljati, ko zdaj trenutno živimo v nekih perfektnih pogojih proti njim. Poleg vojne in njenih posledic mlade z osnovne šole Koroški Jeklari skrbi tudi nasilje med vrstniki. Da bi kdo zapadel v kako depresijo, ne vem, pa bi začel, tako se dogaja drugod po šolah, da bi začel pobijati pa to. Ali pa kako medvrstniško nasilje, ko se tudi dogaja, to ne bi bilo niti malo fajn. Mladi ste v obdobju, ko svojo identiteto, vrednote in pogled na svet še oblikujete. Tako da so v bistvu skrbi povezane z vojno, z medvrstniškim nasiljem, nekaj povsem razumljivega, ker neposredno vplivajo na njihov občutek varnosti in tudi prihodnosti. Tudi ZDA je tudi zanimiva država, ko daje orožje in Ukrajini za obrambo proti Rusiji, pa daje Izraelu, da pobija druge v Gazi. Tako da to se mi zdi ful čudno, zakaj se to dogaja. Če pa na primer Ukrajina pade, lahko Rusija še več Evrope hoče, pa na koncu lahko tudi nuklearna vojna pride, pa ne bo več tako fajn, tako je zdaj. Nimam takih strahov glede vojne, ker je zelo daleč, drugače pa konflikti pa nasilje, bolj te stvari. Se skregamo, ne razumemo, vsi neko drugače mislimo. Ko svoje skrbi poveste na glas komu drugemu, se s tem vsaj malo razbremenite stiske. S tem vejo, da niso sami, da so lahko ti občutki povsem normalni. Lahko vprašam mater, pa mamo, ko spremljate novice, pa dedi, pa teh, če me pa kaj zanima, pa sam tudi pogledam. Pri razrednih urah imamo pogovore s svetovalno delavko, ko nam pol tudi svetuje. So lahko tudi pogovori z vrstniki zelo koristni, zato ker skozi deljenje teh svojih izkušenj mladi spoznajo, da niso osamljeni in v bistvu gradijo občutek povezanosti z drugimi. Včasih koristi tudi kakšna taka preprosta tehnika sproščanja, recimo, da globoko dihamo, ali pa da te svoje občutke in čustva izrazimo, lahko preko pisanja, risanja ali pa kakšne druge oblike ustvarjanja.